Blagoslovljen Božič iz Lemonta pri Chicago. Tole je naša božična idila. Jaslice. Očke že tečejo. Pastir si ogleduje, kam bo šel. To tudi delati je treba. V ozadju je Jeruzalem. Večno pot. In tam je celo en oro leti nad pečino. Voda teče. Lepe jaslice. Hvala Petru in Marjani, Jakopec in skupini, mladinski skupini, letos tudi pomagala. Torej, takole. Lep pozdrav iz Lemonta še enkrat. Bog vas blagoslovi, pa tudi srečno novem letu. Priporočite se Mariji, pomagaj na ameriških brezjah. Bogom.